V Velenju je potekala mednarodna konferenca Pozdravljena prihodnost na temo preobrazbe sistemov daljinskega ogrevanja v Evropi. Jo je organizirala Mestna občina Velenje skupaj z občino Šoštanj, družbo Eles, komunalnim podjetjem Velenja in zavodom Ksena. Med udeleženci so bili tudi predstavniki Evropske komisije in Evropske investicijske banke. Ekologija in podnebne zaveze Evrope so na veliki preizkušnji v luči energetske krize in vojne v Ukrajini. Kljub vsemu se vsi zavedajo, da je potreben čim prejšnji prehod iz fosilnih goriv na obnovljive vire energije, tudi pri ogrevanju. Ta izziv čaka tudi Mestno občino Velenje oziroma Šaleško dolino. Zato so v prazniku Mestne občine Velenje organizirali mednarodno konferenco Pozdravljena prihodnost. Na njej so predstavniki Evropske komisije, države in lokalne skupnosti govorili o preobrazbi sistemov daljinskega ogrevanja v Evropi. V uvodu so zbrane nagovorili župan Mestne občine Velenje Peter Dermol, direktor družbe Eles magister Aleksander Mervar in minister za infrastrukturo magister Bojan Kumer. Že lansko leto smo organizirali prvo mednarodno konferenco. Jaz mislim, da je prav, da v občinskem prazniku, ko seveda povemo, kaj smo v preteklosti storili v našem mestu, da je prav, da tudi odgovorno povemo, kam gremo v prihodnje. Zato smo se lani že odločili, da bomo dan za občinsko slovesnost tudi organizirali mednarodno konferenco. Letos to nadaljujemo. Daljinsko ogrevanje je pa pravzaprav eden najbolj zahtevnih projektov, ki jih imamo v procesu prestrukturiranja, in zato je prav, da z vsemi temi deležniki seveda se o tem odkrito pogovarjamo, kajti naslednjo leto jaz računam, da se bodo razpisi odprli. Mi moramo vedeti, katero pot gremo, katera smer je prava in seveda moramo resnično biti na to maksimalno pripravljeni. Konferenca je bila razdeljena na 4 panele z naslovi Dekarbonizacija sistemov daljinskega ogrevanja do 2030, finančna podpora in instrumenti tehničnih pomoči, primeri v Evropi in proces preobrazbe sistemov daljinskega ogrevanja v Sloveniji. Zaključke konference so predstavili na okrogli mizi o daljinskem ogrevanju v Velenju. Mestna občina Velenje je skupaj s partnerji že izdelala akcijski načrt preobrazbe daljinskega ogrevanja in ga poslala tako slovenski vladi kot Evropski komisiji. Na nek način je to načrt, s katerim smo želeli Vlado Republike Slovenije in Evropsko komisijo izzvati in jih po drugi strani tudi prositi, da se opredelijo do tega načrta, v katerem so opredeljeni cilji in koraki, kako priti do zelene preobrazbe daljinskega ogrevanja v Šaleški dolini. Ta zajema v našem načrtu postavitev sončnih kolektorjev z toplotnimi izmenjevalci, toplotnimi črpalkami in pa za hladnejša obdobja, ko potrebujemo več toplotne energije, tudi postrojenje na biomaso. In seveda si želimo, da tako država kot tudi Evropska komisija se do tega načrta opredelijo, kajti to so pravzaprav ključni podporniki tudi realizacije samega projekta, ki zahteva aktivno udeležbo resnično zelo širokega spektrja deležnikov, predvsem pa, da bomo vsi skupaj čez nekaj let ali pa danes že vedeli, kam gremo in da čez nekaj let ne bi ugotovili, da se je določena politična volja tako na ravni države ali pa na ravni Evropske unije spremenila tako, da je bilo naše preteklo delo seveda brezplodno. Torej je prav, da se pogovarjamo, vesel sem, da imamo dialog, vesel sem tudi, da poleg tega dialoga z državo in Evropsko komisijo, ki je resnično na visokem nivoju, imamo tudi podpornike v različnih institucijah, organizacijah in podjetjih. Eden izmed takšnih je podjetje Eles, kjer pravzaprav lahko za svojimi izkušnjami, znanjem in tudi razvojnimi pristopi, ki jih ima, vsekakor pripomore k temu, da poiščemo najboljšo možno rešitev in da na koncu seveda ponudimo našim občankam in občanom, našim gospodinstvom, ki jih je v Šaleški dolini približno 40 000, resnično tudi vnaprej zanesljivo, varno in pa tudi ekonomsko vzdržno oskrbo s toplotno energijo. Zdaj, kar se samega projekta tiče, celotna preobrazba je ocenjena na približno 130 milijonov evrov. Res je, da je to seveda pavšalna ocena. Tista ocena, ki je pa bolj točna in ki na nek način nakazuje tudi prvi korak zelene preobrazbe, je pa pravzaprav ta, da moramo že naslednjo leto začeti z
preoblikovanjem, z nadgradnjo našega sistema toplotnih postaj in vsega ostalega na nizkotemperaturni režim, kajti prehajamo z visokotemperaturnega na nizkotemperaturni režim, za kar pa potrebujemo približno 25 milijonov evrov. To seveda pomeni, da bomo toplotne postaje prenovili, to seveda pomeni, da bomo z izolacijskimi materijali tudi zniževali izgube v našem sistemu, katere so danes na visokem nivoju, to moram odkrito povedati, približno 28%, in da ta prvi korak seveda naredimo, zato da optimiziramo porabo same toplotne energije, potrebujemo, kot sem dejal, približno 25 milijonov evrov. Mi imamo v sklopu prestrukturiranja zelo jasne cilje. Poleg delovnih mest do leta 2027 in novih stanovanj predvidevamo, da bo prva faza daljinskega ogrevanja, zelene preobrazbe daljinskega ogrevanja zaključena. To pomeni, da bi do takrat naj imeli postavljene sončne kolektorje, toplotne črpalke oziroma mogoče tudi kakšne druge vire. Predvsem pa je cilj, da do leta 2027 imamo zagotovljeno toliko toplotne energije, da lahko pravzaprav ta letni režim že oskrbujemo brez pomoči premoga. Vemo, da proces umestitve nekega biomasnega postrojenja ali česarkoli podobnega bo trajal nekoliko dlje, tako da računamo potem, da bi nekje do leta 2030 pa celoten sistem bil na obnovljive vire in da bi lahko deloval neodvisno od našega premoga. Jaz mislim, da so izzivi ta pravi, ki jih je potrebno nasloviti. Za Mestno občino Velenje zagotovo prestrukturiranje daljinskega ogrevanja, sistema daljinskega ogrevanja, eden največjih izzivov, med katero je lokalna skupnost postavljena, in seveda tudi država bo pri tem pomagala. S stališča našega ministrstva, katerega smo pristojni za energijo, za toploto, za hlad, bomo maksimalno pomagali. Mi moramo prestrukturirati sistem, ki je danes podprt s fosilnimi gorivi, ga ozeleniti, ga narediti trajnostnega, in rešitve so v prvem načrtu poslane tudi na našo ministrstvo. Danes sem slišal, da bo poslano tudi Evropski komisiji. Najprej bodo strokovne službe ta načrt pregledale in bomo zagotovo imeli kar nekaj sestankov, da izboljšamo in naredimo načrt, ki ga bomo potem seveda skupaj podprli. V vsakem primeru, brez aktivnega sodelovanja, to smo tudi v preteklosti videli, lokalnih skupnosti, države, pa tudi Evropske unije, ni mogoče doseči nekih optimalnih rešitev, in tukaj resnično imamo seveda velika pričakovanja do ministra, do predsednika vlade, in lahko rečem, da vsi ti razgovori, ki smo jih imeli v teh prvih mesecih tega novega sklica Vlade Republike Slovenije, da imam dobre občutke, da smo povezani, da sodelujemo, da smo drug drugemu dostopni in si izmenjujemo informacije, in to je seveda tudi najbolj pomembno. Kako pa bo letošnjo zimo s ceno ogrevanja v Šaleški dolini oziroma v Mestni občini Velenje? Na položnicah sem že dal zagotovilo, se jim ne bo poznalo. Mi smo v letošnjem letu že sprejeli kar nekaj odločitev, približno 2,2 milijona evrov subvencij in podpor smo zagotovili znotraj proračuna Mestne občine Velenje, ki ga na nek način dajemo našim občankam in občanom, zato da ne plačujejo tako visokih položnic, in kot sem že povedal, v letošnjem letu dvig cen toplotne energije ne pričakujemo. Imamo to srečo, da imamo domači premog, to se danes kaže kot seveda, lahko rečemo, neka boniteta tudi Šaleški dolini, seveda je pa težava samo ta, da je potrebno ta premog skopati, tako da če bo premog prišel na površje, potem se pravzaprav za našo toplotno oskrbo ni potrebno bati. Mi bomo znotraj proračuna zagotavljali določene subvencije, torej da to ne bo bremenilo končnih uporabnikov. Drugače je pa Šaleška dolina tudi v tem trenutku z zelo stisnjenimi zobmi, če sem lahko iskren, na nek način dopustila, da je v naše okolje prišel tuj premog. Vemo, da je bilo naše stališče vedno, da smo proti uvozu tujega premoga, in da na nek način razumem tudi, da je energetska kriza, da lahko se tudi v Šaleški dolini zgodi, vkolikor ne bo ne domačega in ne tujega premoga,
da pride do tega, da pride do energetskega kolapsa, bodi si na toplotni oskrbi, bodi si na električni oskrbi. To pa pravzaprav ne privoščim nikomor v Sloveniji, kajti energija je in prehrana sta pravzaprav ključni dobrini, ki jih potrebujemo za življenje, zato seveda tudi Šaleška dolina v tem trenutku lahko rečem, da daje zelo veliko tudi, tej energetski stabilnosti in jaz upam, da bomo to zimo seveda tudi z našo pomočjo preživeli vsi Slovenke in Slovenci, tako kot je pravzaprav prav. Stroški električne energije so se zelo povišali tudi v gospodarstvu. Poraba električne energije trenutno kljub temu še vedno narašča. Res je, poraba električne energije še vedno raste. To, kar danes se mogoče po medijah sliši se strani gospodarstva, je, ker danes dobivajo na mizo ponudbe za naslednje leto. Večina podjetij ima danes ponudbe, ki jih je sprejela lansko leto. Lani so bile še znosne, dosti dobre, seveda iz trenutnega, današnjega gledišča. Niso vsa podjetja pa seveda lansko celo leto podpisale in so na trenutnih cenah, te pa so visoke. Ampak teh podjetij na srečo res ni veliko in ravno tem smo pomagali z prvim interventnim zakonom v višini 40 milijona evrov in zdaj dajemo še drug paket, kjer bomo ponovno en podoben znesek namenili tem podjetjem za letošnjo leto. To smo želeli hitro, zato da jim damo pravilen signal. To, kako bomo pa reševali naslednjo leto, bomo pa v mesecu oktobru zagotovo naredili neke vrste shemo, kjer bomo na dvonivojskem delovanju na evropskem nivoju, pa na nacionalnem nivoju prišli do sprejemljivih rešitev skupno delovno skupino. Kar se tiče ogrevanja, ja, Evropa želi prihranke tako pri ogrevanju, predvsem pa na prometu. Promet je še vedno v Sloveniji največji porabnik električne energije in pravzaprav celotne energije. Bruto končni rabi energije je skoraj 40%. Tako da moramo na prometu nekaj narediti. Tudi na ogrevanju. Pri plinu se pa že kažejo prvi znaki, da je Slovenija v mesecu avgustu več kot 14% naredila prihranka na podlagi 5-letnega povprečja, ker to je tista, kar je osnova iz uredbe, ki smo jo sprejeli minister pristojni za energijo 26. julija. Problemi so rešljivi, mi jih moramo pozavestiti. Jaz ne bi strašil, zagotovo se pa ne bi ulenil. Mi moramo začeti delovati najprej pri sebi, v domačem okolju in pa na nacionalnem nivoju. Vse preveč, kad so oči uprte v državo. Premalo v manjše sisteme. Pokazalo se pa je, da so manjši sistemi veliko bolj učinkoviti kot pa država, ki nima vseh izvodov pri sebi. Tako da moje sporočilo danes je bilo, da moramo delovati z roko v roki in to me navdaja z optimizmom, ker smo skupaj z vodstvom mestne občine Velenje se zavezali k temu, da bomo si pomagali in da bomo delovali z roko v roki. Jaz sem tukaj optimist. Po eni strani bo imela Evropska unija majčkeno časa, da zagotovi nadomestne dobave plina. Sem optimist, da se bo v Ukrajini stvar malo umirila in posledično tudi pričakujem, da se bojo dobave ruskega plina, zdaj koliko bo Evropa to kupovala, ne vem, ampak da se bojo sprostila, da bojo cene plina padle in tem posledično bojo padle tudi cene elektrike. Bojo pa cene elektrike, če bo normalen scenarij, bojo visoke, če bo zelo slab scenarij, bojo pa ekstremno visoke. ELES je član ENCOE, to je Evropsko združenje sistemskih operaterjev in mi moramo po pravilih vsak dan delati projekcije za naslednja, za celo Evropo, ne samo za Slovenijo. In zaenkrat ni nekih, bom rekel, indicov, da bi karkoli bilo narobe s trgom z električno energijo v Evropi. Seveda, če bo zmanjkalo ruskega plina, potem je vprašanje. No, mi smo en takih ukrepov, ki smo ga sprejeli že julija, je, da bojo na stand-byu vse plinske enote, imamo jih v Sloveniji 11, te velikih, 2 imate tukaj v Šoštanju, 7 jih je v Brestanci in 2 so v Trbolah in za njih smo zagotovili skupaj s Petrolom zadostne količine kurilnega olja. Seveda pa to za konično porabo ne bo dosti. Se pravi, če bi v najbolj grd scenarij, bi mogli določene redukcije izvajati
ne pomeni pa to redukcije za gospodinstvo. Je pa vse odvisno tudi tukaj minister povedal, ali bomo uspeli, ali se bomo naprimer doma greli na 19 ali pa na 24. Bolj, ko bomo, bom rekel, skušali zniževati uporabo elektrike, manj bo potrebnih redukcij. Konferenca je bila zelo vsebinska, z veliko konkretnimi primeri izzivov in rešitev. Skratka, je bila zanimiva razprava tudi o tem, kje je mogoče pridobiti finančne vire, in se mi zdi, da smo, verjetno bomo sedaj še seveda nekoliko proučili vse to, ampak z mojega osebnega videnja je, da je akcijski načrt, ki je bil pripravljen, dober, da mogoče bi bilo še enkrat potrebno razmisliti tudi, da se dodatno preverijo potencijali geotermalne energije v našem okolju, potem pa, da seveda pričnemo z implementacijo vsega tega, predvsem pa, da že v naslednjem letu začnemo z tem, da predelamo naše toplotne postaje na nizkotemperaturni režim, da sistem pripravimo v dobrem letu dni ali pa 2 letih in da potem seveda začnemo tudi v tem obdobju projektirati, potem kasneje pa tudi implementirati različne projekte v naše okolje. Kot rečeno, zelo jasen cilj imamo do leta 2027, želimo z obnovljivimi viri imeti zagotovljeno oskrbo s toplotno energijo za tako imenovani letni režim, torej za toplejše dni, tudi del zimskih dni, za tiste res hladne dni bomo takrat še verjetno uporabljali premog kasneje, ko bo pa tudi druga faza zaključena, pa seveda računamo na to, da bi vse pokrivali z obnovljivimi viri energije. Ja, moram reči, da sem zelo zadovoljna z vsebinskim delom konference, kajti vsi sogovorniki so resnično podali konkretne predloge, rešitve. Posebej je bilo zanimivo videti druga mesta v Evropi, kako se lotevajo preobrazbe daljinskih sistemov doma, predvsem Prijevica, ki jih čaka to že drugo leto, kajti zapirajo premogovnik leto 2023. Potem smo videli tu še francoska mesta, ki so aktivno pričela z uvajanjem solarnih toplarn, kar je pri nas mogoče manj poznano, na severu Evrope zelo, in verjamem, da so to nove rešitve, ki so tudi zelo aktualne za Velenje in smo jih vključili v akcijski načrt preobrazbe daljinskega sistema do leta 2030. Videli smo tudi primer iz Aalborga in pa seveda tudi slovenski primer iz Ljubljane, ki se morajo tudi razogličiti do leta 2030, kako bodo potem tudi to mešanico virov sestavili skupaj, da bodo tudi imeli stabilen sistem po letu 2030. Tudi ta mednarodna konferenca je pokazala, kako pomembni so osebni stiki na vseh ravneh, ne le ob izmenjavi izkušenj, idej in dobrih praks, ampak tudi z odločevalci na nacionalni in evropski ravni. Ja, drži, da imamo take odlične odnose z Evropsko komisijo, je posledica prav lanskoletne konference Pozdravljena prihodnost, ko smo jo pripravili prvič, sicer bolj nasplošno na temo prehoda premogovnih regij iz premoga. In takšne konference so odlična priložnost, da spoznamo en in drugega, da so tudi predstavniki Evropske komisije in Evropske investicijske banke prišli v živo v Velenje, da smo jim lahko tudi izkoristili ta čas in pokazali projekte v okolju, kajti to je čisto drugače, kot če ti bereš dokument ali pa ti nekdo v živo predstavi, kaj želimo v Velenju in v Šaleški dolini postaviti, zgraditi, in s tem seveda tudi verjamemo, da nas bodo pri tem podpirali skozi dokumente, ki bodo podlaga, da bomo lahko uspešno črpali sredstva iz sklada za pravični prehod. Da bi tudi občanke in občani imeli na voljo informacije o učinkoviti rabi toplotne energije oziroma o varčnejši rabi toplotne in električne energije ter o energetski samooskrbi, bo Mestna občina Velenje v novembru odprla energetsko pisarno v središču mesta.